Dom upokojencev in oskrbovancev Impoljca je kombiniran javno-socialno-varstveni zavod za odrasle osebe v občini Sevnica. Izvajajo socialno-varstvene storitve za področje celovite skrbi za odrasle osebe, predvsem na področju varstva odraslih oseb. V njihovem domu se stanovalci vsakodnevno srečujejo z različnimi dejavnostmi, med drugim tudi delovno terapijo. Delovna terapija je nepogrešljiva pri celostni obravnavi stanovalcev. Omogoči posamezniku uresničevati vloge v vsakodnevnem življenju kljub fizičnim in psihičnim omejitvam in z izbiro različnih aktivnosti omogoči čim višjo stopnjo samostojnosti in neodvisnosti, s tem pa tudi višjo kvaliteto življenja. Naloga terapevta je, da z analizo posameznih aktivnosti ugotovi želje, interese in seveda sposobnosti posameznika. Pri tem se je potrebno osredotočiti na navade in vzorce, ki jih je prinesel s seboj. Z izbiro različnih metod in oblik delovne terapije vpliva na njegovo videnje samega sebe. Pomemben je občutek, da je še vedno zmožen opravljati neke aktivnosti in biti učinkovit. Pri procesu delovne terapije je pomembna motivacija, se pravi zanimanje za aktivnost, zato je njihovo močno orodje spodbuda in učenje. Zanimalo nas je, koliko delovna terapija stanovalcem pomeni, na vprašanje nam je odgovorila stanovalka gospa Kristina. V delovni terapiji zlagam krpice, likam, zvijam povoje, telovadim in pišem. Rajši delam, kot da počivam. Delovna terapija mi pomeni zelo veliko. Brez delovne terapije ne gre. V soboto in nedeljo, ko je ni, mi je zelo dobro. Delovna terapija poteka v prostorih doma, v ožji okolici stanovalca, občasno pa v lokalnem okolju. V delovni terapiji uporabljamo individualni pristop, intervencije pa potekajo v skupinski in individualni obliki. Stanovalca pa obravnavamo po procesni metodi v delovni terapiji. To pomeni, da ob sprejemu stanovalca delovni terapevt oceni, kjer je poudarek na individualnem delovnoterapevtskem intervjuju. Pomembno pri tem je, da stanovalec ni vključen samo v uvodnem intervjuju, pač pa ga tekom bivanja ob evalviranju ciljev, če je le zmožen, komunikacije povabimo na vodenje razgovor. S tem je slišan in bolj motiviran, da sodeluje v procesu delovne terapije. Občasno v delovno terapijo napoti zdravnik, ki določi specifično obravnavo, večinoma gre za področje treninga osnovnih dnevnih aktivnosti ali obravnave na področju motorike. Ko delovni terapevtski pri delu stanovalci opazita določena odstopanja, pa je potrebno okoli osebi, ki jo obravnavata, prilagoditi. Kadar pa je odstopanje preveliko, je potrebno poskrbeti za prilagoditve okolja, pripomočkov, materialov. Predvsem pa je pomembno, da stanovalca poslušamo, saj nam bo sam najbolje in najlažje povedal, kaj ga veseli, kaj mu pomeni oviro, ki bi jo rad odpravil oziroma preskočil. Pri tem se osredotočimo na spretnosti posameznika in cilje, ki jih želimo stanovalcem skupaj doseči. Kar je nekomu zapolnitev časa, je lahko drugemu delo, na primer pletenje, risanje, oblačenje, reševanje križank, ugank, pisanje, branje. V prostem času lahko stanovalci sami poskrbijo za organizacijo ali pa se jim pri tem pomaga. Vključijo se v organizirane dejavnosti ali pa se jim pripravi individualno gradivo. Vsak delovnik se lahko vključijo v skupine, ker izvajajo razne terapevtske tehnike. Kako mnogi drugi, sem tudi jaz, sem invalid Zvezne republike Nemčije od 20. Kako mnogi drugi prestal tudi jaz tukaj. Malo se kaj s kakim delom lahko dokažemo, da še nismo za staro šaro. In se s tem in dokazujemo, voljo, zmogljivost, zdravje in pa svoje sposobnosti. Stanovalce vključimo v vse tiste aktivnosti, ki si jih sam želi izvajati ali pa se od njega pričakuje, da jih bo izvajal, ker je stopil v novo vlogo, to je biti stanovalec doma.
Preko delovne terapevtske obravnave stanovalec krepi ali znova pridobi veščine, ki mu omogočijo, da se aktivno vključi v življenje v domu. Všeč mi je, ko grem lahko v delovno terapijo, v lesno delavnico. Sem po poklicu strojnik ključavničar, ampak tukaj sem pa v lesni delavnici. Izdelujem ptiče krmilnice, ptiče gnezdilnice. Tam tudi delamo razne košarice in tako. Majster mi pripravi materialja, zložim stvari v kup, pokrijem, skodlam in hiška gotova. Najraje delam kaj takega, kaj treba misliti. Kdo ima voljo, pa malo žilice. Lahko še mi marsikaj naredimo in z delom dokažemo, se dokazujemo z delom. Aktivnosti na vseh področjih se v domskem okolju prepletajo. Njihovi dnevi so razgibani in ustvarjalni. S pestro ponudbo pa želijo doseči, da bi vsak stanovalec nekaj našel zase. V duo Impolca stanovalce vključujejo tudi v različne aktivnosti. Pester nabor aktivnosti se od likovnih ustvarjalnic, katerih izdelke je mogoče videti v domu na razstavah, literarne ustvarjalnosti, glasbene ustvarjalnice, prostovoljstvo in še mnoge druge aktivnosti. Povprašali pa smo jih tudi o tem, če se med delovnimi terapijami iz ambulant kdaj zasliši zvoke glasbe. Tukaj bom zdaj rekla tako, da v domu delovne terapije ne povezujemo z glasbo, ampak to ne pomeni, da ni glasbenih aktivnosti v domu. Jih pa ne vodi v delovni terapevtki. V domu so številni drugi strokovni delavci, sodelavci in ostali profili, ki vsak v okviru svojega strokovnega ali pa delovnega področja obravnavajo stanovalce. In ker imamo vse službe isti cilj pred seboj, to je zadovoljen stanovalec, aktiven stanovalec, pomeni, da moramo dobro sodelovati. Je pa glasba medij, s katerim spodbujamo motivacijo tudi v delovni terapiji. In pa seveda njihov prosti čas je poln glasbe, tudi TV Golica se po nekaterih enotah vrti od 7. zjutraj do 9. zvečer, dobesedno. In da brez glasbe ne gre, je dokazovalo tudi dejstvo, da je na dvorišču doma odzvanjal zvok harmonike. Cilj delovne terapije doma je čim bolj samostojen, aktiven in samozavesten stanovalec. V domu se trudijo, da so v dopoldanskem času vsi stanovalci večinoma aktivni v skupinskih aktivnostih. S tem sebi dokazujejo, da so sposobni dosegati marsikaj in si krepijo samozavest. Ko ni delovne terapije, žal ni kaj. Križanke, zelo rad. Križanke rešujem popoldne. Pač normalno, kakšna kaveca odnes. Kdo ima voljo, mu tukaj so terapije, pa to zelo, zelo veliko pomeni. Lahko se živš, sprostiš se v takšnem delu. Vi si ne morete zamisliti, kako tu komaj čakam ponedeljka, da grem v lesno delavnico. Če bi vsi tlele vedeli, koliko kakšno delo pa zanimacija pomeni za zdravje, bi vsi bi redko tir sprehajal se po parku. In z besedami gospoda Ludvika, da delo krepi človeka in njegov um, sta se strinjali tudi delovni terapevtki doma, ki sta za na konec z nami podelili še nekaj želja in dobrih misli. Želimo, da življenje ne bi teklo mimo njih, ampak da bi jih potegnilo vase, postalo del njih, jim dovolilo, da bi na potek aktivno vplivali. Tako sledimo tudi letošnjemu geslu Pripadaj, bodi. Želje, bom rekla tako, so vezane na večjo prepoznavnost stroke. Vem, da tukaj v prvi vrsti to pade na ramena delovnih terapevtov. V smislu letošnjega gesla Pripadaj, bodi ti, pa menimo, da bo čas, v katerem živimo, od nas zahteval še več. Zato se skupaj s kolegi trudimo za prepoznavnost, za stalen strokovni razvoj in sodelovanje z ostalimi strokami. Želje vezane mogoče na naš dom pa je pridobiti prostor, ki bo namenjen izvajanju delovne terapije, kajti trenutno tega prostora še nimamo. Ob svetovnem dnevu delovne terapije tudi kolektiv ekipe Golica TV želi veliko uspeha vsem delovnim terapevtom.